Po tajfunu Janki so Mjanmar prizadele obsežne poplave, zaradi katerih je po uradnih podatkih do torka umrlo že najmanj 226 ljudi, vsaj 77 oseb pa je bilo še vedno pogrešanih. Po nekaterih ocenah je bilo poplavljenih več kot 150 tisoč domov in skoraj 260 tisoč hektarjev površin, na katerih so kmetje gojili riž in druge pridelke. Izgubili smo veliko stvari. V vojni smo izgubili svoje domove in svoje oblačila. Zdaj pa so poplave odnesle še hišo, v kateri smo živeli. Ne moremo je rešiti, torej smo ostali brez vsega. Med poplavami ne moremo loviti niti rib, zato imamo težave tudi s hrano. Prebivalci mnogih vasi opozarjajo, da pomoč do njihovih naselij še ni prispela, čeprav je vladajoča hunta po poročanju državnih medijev odprla več kot 400 taborišč za žrtve poplav in zaprosila za mednarodno pomoč. Mnoge ceste so trenutno neprevozne, poškodovanih pa je bilo tudi več mostov. Zaradi poplav ne moremo ostati v svojih hišah. Vaščani so menihe prosili, naj nam pomagajo. Zatekli smo se v samostan. Zdaj nam ni treba skrbeti, ali bomo imeli streho nad glavo. Toda tu nimamo veliko hrane, ni donacij. Nihče ne pride, da bi nam pomagal. Urad Združenih narodov za usklajevanje humanitarnih dejavnosti ocenjuje, da so poplave v Mjanmaru skupaj prizadele kar 631 tisoč ljudi in da žrtve poplav poleg zavetja trenutno nujno potrebujajo hrano, pitno vodo in oblačila. Vsi zelo trpimo. Naša vas je prazna in uničena. Ne moremo se vrniti. Ne želimo se seliti v druge kraje, toda doma zaradi poplav ne moremo ostati. Zato sem zelo vznemirjen. Tajfun Jagi je v prvi polovici meseca prizadel tudi Tajsko, Laos in Vietnam, vendar pa so prebivalci Mjanmara še posebej ranljivi, saj se država že nekaj let sooča z revščino in s posledicami spopadov med vojaško hunto in oboroženimi skupinami, zaradi česar je več milijonov ljudi moralo zapustiti svoje domove.